Ora, živijo, danes smo 23. Kimovca 2019. Včeraj so špricalke zmešali in so naredili čist sivo nebo ob 3 popoldne že. No, pa sem pa jaz tudi vojaške vaje imel, tako kot jih ima slovenska vojska, danes so začeli. Kontrolori zračnega prometa imajo vojaške vaje zdaj do petka, se mi zdi. Ja, zdaj imajo luknjo v sistemu, luknjo v sistemu je metale dim naredil, tle. Zdaj, kontrolori zračnega prometa ne morejo nič delati. Sicer se trudijo, skozi prehajajo, novi pa čez zakrivajo, ampak tlele je luknja. Ja. Tako da malo zakurite si doma, kakšen kostanj spečete, pa tako. To je borba proti balovemu vremenu novega svetovnega reda, satanistične agende 21. Žagane, ful dobre, dimi, pa moker listje. V pol ure utemelj modro nebo, jaz sem ponovno zvezde gledal, čeprav so rekli, da še dež je začel, pa sem jih premagal. 20-kilometrovski obroč je bil ponoči. Do 6 zjutraj, pa so spet malo špricali. Ajde, živijo.